Čeprav je film narejen po stripu, dejansko ni bil strip. Prej je bila neka ideja, da bi delal nekaj postapokaliptičnega, se pravi nekaj, kar se je zgodilo po neki katastrofi. Ne vem, mogoče zato, ker me zanima delati neke svetove, kjer jih okolje ljudi, se pravi like iz filma, primora v to, da se spremenijo. Mesto je čist prazno, se pravi vse, ker je življenje tle noter. Od kje, zakaj, kdo so te ljudje? Kam se načinijo? In to je bilo nekje vodilo. Res pa, da smo delali film po stripu Tomaža Lavriča, ki je že v samem začetku bil zelo podoben moji osnovni ideji. Sprav, tudi pri njemu ni to neka high-tech prihodnost, ampak je neka prihodnost, ki se spogleduje predvsem s preteklostjo. Se pravi, skozi preteklost narejena prihodnost. Lovec oblakov je narejen kot napovednik nečesa večjega, se pravi, celovečerca, sonce. Izbrali smo samo eno epizodo, ki najbolj opiše ta čas v prihodnosti, to apokalipso. Rabil sem v bistvu zelo karakterne like, take tipe, ki zgledajo, kada so preživeli eno katastrofo. Da te drži v eni malo magični, nerealni meji. Ko me je Miha klical, če bi delal to, sem rekel, da z veseljem, ker gre za superheroja, ne. Nekoga, ki je glede na svoje psihofizične sposobnosti pripravljen iti v nenormalno ekstremne razmere, riskira svoje lastno življenje zato, da bi mogoče omogočil življenje nekomu drugemu. Ne. Na začetku se mi je film zdel veliko bolj kot pravljica, se pravi po tem stripu. In me je presenetilo to, da so ljudje kasneje veliko govorili, da je to film o okolju, da je film o prihodnosti, da je tema sodobna. Je pa res, da smo filma se lotili v bistvu kot napovednik za celovečerni film. Ker po celotnem stripu sem že napisal scenarij skupaj z enim Srbom in je v bistvu bil to kot nek test, kaj znamo narediti, kaj lahko naredimo. Test tudi zaradi tega, ker v Sloveniji dejansko ni puščav, ni takih krajev, kot jih film in knjiga opisuje. In tudi navada ni, da v Sloveniji se snima filme s tako tematiko, se pravi snima bolj socialne drame, ki se dogajajo danes in zdaj, ker se snima ne tiče mečke na lažje. Ne pa neke filme, ki bi lahko bili tudi epski na koncu, ker tudi film The Sun na nek način je. It needs to be a feature, it needs to be a full length feature film. Why? Because it's touching on something that's very important, the environment, which man is destroying every second, every day, you know. Največ, kar sem se pri filmu naučil, je sigurno to, da sem lahko delal z enim največjim filmarjev in snemalcev iz tal bivše Jugoslavije. To je Vilko Filač, ki je bil dolgo leta Kusturiš in snemalec, delovec film Johnnyja Deppa in tako naprej. In njegovo znanje in njegova preprostost mi je v bistvu naučila največ. To potrpljenje, ki ga film zahteva. Ta mir, ki ga rab. Vilko je v bistvu z nami zelo sodeloval. Veliko je bilo pogovora o tem, kako hočemo kaj narediti in kaj izgleda dobro, kaj ne. Ampak vse je bilo ogromno tega sodelovanja, kaj lahko in kaj še lahko izboljšamo. Ne? Kje pa je luč, če greš tega pogledati? Četrtinko frosta bomo dali gor, en okvirček sam. Pet bolj dol, bolj pod luč, bolj pod luč. Še. Zdaj pa krvej noter. V kadr z njim. To pa ja. Po lesenih pa ja, to je lepota. To je to. Največkrat sem se naučil, kjer so v bistvu tudi z Vilkota imela mogoče podobne ideale, čeprav človeka dveh različnih generacij, je to, da dejansko je tisto, kar zares naredimo in kar zares posnamemo, deluje veliko resnično. Vsi 3D animacije računalniške so
bolj ko ne, samo reševanje nečesa, kar nisi naredil. Tako da smo tudi s filmom se naučili največ to, da se splača dva dni mogoče več delati na scenografiji, ker ti to tehta dva meseca v postprodukciji in se mi zdi, da je skoncernejši. Seveda stvari, ki jih ne moreš narediti v realnosti, o njih razmišljaš in njih poskušaš upeljati z 3D-jo, z računalniško animacijo. Je pa tako, da vse, kar zgleda dobro že na kameri, tudi če čakaš trenutek, da je sonce na pravem mestu. Kaj bom od tega uporabil, odnesel v prihodnje projekte? Verjetno vse.